Za blog sem analiziral sistem, ki se imenuje Fanpage Domination. Ta sistem je razvil Anthony Morrison. Anthony Morrison je pomagal že 500 000 uporabnikom po svetu razviti uspešen posel na internetu. Z njegovim sistemom Fanpage Domination je Anthony v bistvu dejansko v praksi ustvaril 500 000 oboževalcev in pridobil 250 000 e-mailov uporabnikov. Torej, zelo se je zanimiv sistem, ki sem ga analiziral posebej za blog žanikri.si. In vse to mu je uspelo z minimalnim stroškom oglaševanja. Pri čem se gre pri sistemu Fanpage Domination? V bistvu, prvič ustvarjate enostavno Facebook stran, ki obljublja nagrado. Pomembno je seveda, da nagrado dejansko tudi podarite. Drugič, ustvarjate objave, ki bodo viralne. Viralne objave so pri tem sistemu zelo pomembne. Tretjič, monetizirate vašo zahvalno stran. O tem pravijo veliko internetnih strokovnjakov, da je tukaj veliko potencijala in že na njej lahko dejansko zaslužite denar. Pridobite e-maile uporabnikov, ki jih kasneje tudi monetizirate. Torej, monetizacija sledi z e-maili in zahvalno stranjo. 10 konkretnih korakov za uporabo sistema in primer Facebook strani, ki jo Anthony dejansko ustvari v praksi, pa lahko preverite in izveste na mojem blogu žanikri.si. Hvala za vašo pozornost.